Pós, meu paradiso, Guilherme, YouTube, tu aqui, já para este vídeo, o último vídeo, vamos apresentar o G2 na sezona. Zé, tu não tem bem as vezes G2, ampak tu le mamo še niki lesa, oziroma tri dreve se sem požagal. Ampak, a lahko, prosim, štajer tole še vse eno leče? Vidite, ko je to? Tukle drevja. Pol bomo šli na žetje tudi, pa na prodaja silaže. Cena za silažo je kar zrastla. Tako da imamo, tako da jo bom kar pelil. Pa dobim lepo za silažo dinarčke. Tole bomo pa zdaj pelali prodati. V komentarje zapišite, koliko mislite, da bomo dobili za vsega tega. Jaz imam čutek, da bi lahko ene 4 jurčke dobili, 5 jurčku. Ene 4, 5 jurčku zih. Majke mi ta več profesionalec, lejte. Oh, fuck, ej, če bi bili v realnem svetu, jaz bi že zdal in izgubil traktor, vse. Ne izgubil stovku. Ok. Tako stani zdaj. Da te lahko prodam, ali lahko vse skup prodam? Mislim, da lahko, ne? Bo vse zagrabil, ne? Enajst jurčko, pa ja, lejte. Pa ja, lejte. V nulo, oba. V nulo, 11 jurčku. Veliko boljško pa sem pričakval, ne bom lagal. Vidite, ko je to 11 jurčku? Okej, zdaj prodal sem žlico, pa ono za bale, pa sem kupil tetele vile za bale. Zato, ko z onim ne morem preveriti, če je to že silaža. Zdaj to upam, da je, ne? Ja, ja, ja. Okej, teta je ta mala, teta je 2 kubična. Za tetelo bomo dobili 2 jurja? Ne. Jo! Ne, za to bomo dobili 200 evrov. Ja. Opa, Miki. Stoj mirno. Hvat noter, hvala lepa. Evo ga, klele smo. Tole mi bo kar avtomatsko prodal, če imam prav. 5 jurjev 481. Ajde, dober je, ne? Malo več sem res pričakval, no, sem zdaj pa še upam, da dobimo lepo ene 13 jurčku iz temle ven. Da prijemo do ene 50 jurčku. Čeprav to bi po mojem kar znal biti, no, imamo kar dost drago. Iz tizgala ven, če dobimo 12 kubiku. 12 kubiku dobimo iz tizgala ven, pa cena je... Aj, joj, na kubik. Nekaj nam bo šlo. Lahko počakam, če se bo cena malo dvignala, ker mislim, da se bo. Mislim, skoraj zih sem, da se bo. Ampak ja, no, do ene 50 jurje bomo prišli, kar je kar lepo. Lepo se dviga naša denarna gmota, če lahko temu tako rečem. Neč, zdaj pa gremo žet. Ok, kakor lahko vidite, so naše tri njive že zrasle. Ajde, imamo par prasko mes, v narekovaj. Ko je pač prišla, ali da je ni usklil, ali da je pač se gnil. Ljudje, tega ne morem pomagati, to je vedno tak. Tega le bomo dali lepo. Ja, no, kombajn je tudi fajn bilo, ne? Se kol se ne bi bilo fajn, ne? Tale kombajn, čakajte malo. Kombajn, kombajn. To je ta, ko ga imamo za enkrat. A je to ta? Ne, ni to ta. Ta je to, to je ta, ko ga imamo za enkrat. Ja, 3 kubike pa pol pleca, ne? V bistvu te dva sta ista, sem da je ta veliko draže. Naš ima 100 koje, ja, če bi vsaj tigala, ne. Rostel imaš nova. 105 jurju. To ima celo mepleca. Bomo videli ko, ampak ne vem, občutek imam, da bi lahko kar... Da bi lahko nov kombajn počas kupil. Ok, torej, kombajn je prvič poln, iskreno pričakval sem, da bo že na ta prvi nivi poln. Čist poprej izpovedan, pričakval sem, da bo že na ta prvi nivi poln. Ne vem, za ko se je tule sicer vračati začel, to bomo še pol zrihtal. Kaj te si vrej? Ko je narobe s tem kombajnu? Res bomo novega rabili. Jel, glih, do semle sem prišel. Tako da mislim, da bi mogli to še lepo naprej... Ja, bo, ja, super!
Tako imamo radi, tako imamo najrajši, jaz vam rečem. Skočimo lepo tule noter, lepo tule naprej. Tole gremo lepo prodat. Lepo ene, vsaj 5 jurčkov bi bilo lepo zavideti, 6 jur 200. Pa smo na 40 jurih, imamo garantiran, no, skor garantiran, da prijemo na 50 jurjo, če prodamo, ono, še ko bomo poželi do, danes. Ok, torej, tisle s kombajno tujk dolg traja, v bistvu velik dlje, kot sem mislil, da mi je ratar še vmes požaga ten drevo. Še dobili lepe 4 jurčke, ne? O, ta je poln, ta je poln, ok, super. Se mi je kar zelo, da že mora nek biti, ampak to je še leta drug kombajn. Treh polnih ne bomo dobili. Le to ko izpuša, djet. Ok, to bomo mogli pol zrihljati. Pač majke mi je lega kaj spuša, ko je vse, ore je majster. Neki ne zgleda glih tak. O, boh. Kolica je ta previsoka za ta kombajn. Majke mi umetni germo. Vedno na delu, a ne? Ko je narobe zdaj? Kaj? Fjebi, dobili smo 3. 3 polne kombajne, pa še ena riža je tule ostala, ali 2. Ti so še 2 riže so še tule ostale, ne me zajebavat. Oh, fuck. Itak, da sem ga zakajal uspet, ne. Oh. Večji kombajn, obvezno. Čekaj, za koliko lahko tega prodam? Ne, 20 jurjev. Noč pjevi treba bo kar fajn zaslužiti, da bomo nov kombajn dobili, ne? Nekaj še manj za pokusit, upam, da bo še zrastl, kej, po mojem, tak bo. Sijat nisem dal zato, ko bom počakal, pa bom pol posijal tole, lejte. Ne to, tole. Soybeans, tule imajo žetveno sezono, tule imajo sejalno sezono. Cena za tote je gigantska. Zdaj ni tujk, niti ne tujk velika, zdaj je ko mi jurja 900, ne, prej je bilo 2 jurja 400. Ne, to je ful, da bi mi dobili pol 2 jurja 400, to je 24 jurjo samo od žetve. To je dost, da se preživimo čez cel let. Tak da imamo občutek, da bo to kar fajn šlo. Te, ne, ni, ja. Zakaj mi noče kipa, djet? To kaj je zagličan? Ne zastopim tega najboljš, okej. Tak da, ko smo rekli no combine. V mojem bo kar no combine pršil, tamle, tisle grič bom še kaj kar tu ekspucil. Tule. Bi rad, da bi trava malo bolj na gost rasla, mislim, da bom šel s plugu čez. Da bomo... Pa bom pol travo posijal gor. Ok, to bi moglo to biti, ne? Mislim, da. Bo? Upam, da to ne bo vlak noter... Ne, fila, to je to. Upam, da prijemo do 56 jurjo... Ja, se bomo. Še skoraj 57, 12 jurjev. Več kot 12 jurjev smo dobili, to je to. Ok, malo čez, ampak 12 jurjev smo dobili. Pa še to je ful dobra cena. Mi smo na 56 jurjih pjebi. Nam fali sam še 25 jurjev za nov kombajn, to je to. Tem bomo zdaj zaključili današnji videoposnetek, upam, da ste v njemu uživali, ne pozabiti na like, pa se pa če ste, sej vete, prišli smo do 56 jurjev, še malo, bomo imeli dost za nov kombajn, kupili bomo onega rostlmašovga, če sem se prav zapolnil,
Za 105 jurjev. Tako, to je lepo. No, pospravili. Iskreno, tete stavbe ne bi več nuca. Tete stavbe bi lahko jaz tudi prodal. Zato, ko imamo vse tukaj spodaj. To bomo še videli vse, kako bo. Ampak ja, lejte, če ste v tem uživali, ne pozabiti na like, ne pozabiti na sub, ki sem pa štajerčka psil. A, tukaj gore še. Je, da sem kar tule psil, lejte, kaj je posrenimo, bom nafta začela ven tječti. Neč, ajde moji paradajzici, se vidimo v naslednjem videu. Adio!